V naši prvi oddaji te jesenske sezone smo si ogledali zares poseben ambient, in sicer dom arhitekta Jožeta Plečnika. Danes pa je na vrsti prav tako izjemen vrt, ki ponuja lepoto in mir. Zgodovinskih vrtov starih 100 in več let v Sloveniji nimamo na pretek, zato je privilegij, da se lahko sprehodimo prav po tistem, ki ga je zase zasnoval naš največji arhitekt. Plečnikov vrt, kot ga poljudno imenujemo, leži ob hiši na Karunovi ulici, ki je skupaj z vrtom upisana v register kulturne dediščine Ministrstva za kulturo kot kulturni spomenik državnega pomena. Obnovo vrta, ki se je začela leta 2015, je vodila konzervatorka Darja Pergovnik. Z njo smo se sprehodili po tem zanimivem vrtu. Darja, vi ste zaslužni, da je ta vrt še vedno zanimiv, lep in vzdrževan. Pa bova šla nazaj v zgodovino. Smo na Plečnikovem vrtu in me zanima, kje pravzaprav smo znotraj Ljubljane. Plečnikov vrt je nastal hkrati z nakupom hiše. Hiša je bila kupljena kot stara hiša v Trnovskem predmestju. Vanjo se je vselil leta 21 in od leta 21 pa vse do svoje smrti je hišo izgrajeval, izboljševal, spreminjal, in tako je najprej zgradil valjasti prizidek, ki ima tudi balkon. Sledil mu je pokrit hodnik, veranda in pa zimski vrt. Ko so se strokovnjaki lotili rekonstrukcije Plečnikovega vrta, so ugotovili, da je bilo pisnega gradiva zelo malo. Prav tako ni bilo nobenega pravega načrta za saditve, ki bi nosil Plečnikov podpis, saj je vrt nastajal stihijsko. S pomočjo fotografij, Plečnikovih pisem in zapisov njegovega sodelavca Antona Suhadolca so obnovili vrt, kolikor je bilo mogoče, sledeč prvotni ureditvi. Uporabil je prvinske materiale oziroma naravne, hkrati pa tudi prefabricirane, kakršne so betonske cevi, betonski robniki, vodovodne cevi. Uporabil pa je tudi ta prave kamne. Vrt je začel graditi pri cesti, odkoder poteka pokrit hodnik, ki vodi od vhoda na vrt do drevoreda brezovega, ki vrt zaključuje. V osi kroglega prizidka je postavljena pot, ki ima robnike in prav tako vodi v zaključek vrta. Ob hiši pa je tlakovani del, ki je tlakovan z naravnim kamnom, stebrom, na katerem je vaza. Rob vrta pa je zamejen s poskusnim stebrom z Šuštarskega mostu, kajti postavljen je v osi in s fokusom pogleda na Trnovsko cerkev. Poleg ploskovnih enot vrta je morda najbolj opazen rastlinjak, postavljen tik ob hiši. Rastlinjak je nastal kot zadnji del njegovih dozidav, stebri, ki so na zunanji strani in delijo steklene površine, pa so prinešeni iz Celja, z celjske posojilnice. In prav ti stebri in steber iz Šuštarskega mostu izkazujejo način njegove gradnje, kajti v svojem vrtu je postavljal artefakte, stare kamnite dele, hkrati pa tudi dele, ki so bili uporabljeni za njegove arhitekture. Tako je pokrit hodnik tlakovan s ploščami, ki so bile uporabljene na stadionu. Pot nas vodi mimo rastlinjaka do tlakovanega dela, ob katerem stoji valjasti prizidek. Ampak pomembno je, da temu tlakovanemu delu ob hiši sledi del, kjer so zasajena visoka drevesa, ki so nekoliko predimenzionirana za tako skromno hišo, in so prav te zaseditve, ki so praktično nekoliko manj primerne za merilo vrta, kajti oreh, gledičja, ginko, to so tako zanimive skupine dreves, pa vendarle to je bila njegova afiniteta. Tudi znamenita Plečnikova klop, ki je nastala za Tivolsko promenado, je bila, kot številni ostali elementi, postavljena tudi na Plečnikov vrt. A lahko rečemo, kdo danes skrbi, na primer, za zelenjavni vrt?
Ja, za zelenjavni vrt danes skrbijo okoličanke in so zelo vesele, da imajo možnost vrtnariti na Plečnikovem vrtu, kajti ambient je res zanimiv, ustvarjalen. Turisti hodijo na opazovanje, hkrati je pa to zelo zanimivo in koristno, ker ta prave obdelovalke res skrbijo za vrt in znajo obdelati vrt v takem merilu, kakršen je bil v času Plečnikovega ustvarjanja. Še nekaj bi mogoče se vprašal, ali domnevate, da je Plečnik sploh kdaj karkoli fizično delal na tem vrtu? Ne verjamem, da je Plečnik fizično sam delal na vrtu, je imel pa veliko radost do zbiranja rastlin, kar je mogoče razbrati iz virov. V lončkih je gojil oljke, fige, rožmarin, ampak ravno Suhadolc piše, da je ena od njegovih pomočnic, gospa Poltka, napisala, da se pa Plečnik spozna na gojenje rastlin v lončkih, tako kot zajec na boben. Jože Plečnik je delu na vrtu kljub temu pripisoval veliko vrednost. Vsekakor je hvalevredno, da se Plečnikova dediščina ohranja in živi naprej tudi v obliki njegovega vrta.